Mama, kaj počne Ivan Zidar, moj najljubši propadli tajkun? Že dva tedna nismo govorili o njem, nedopustno. Propadli gradbeni mogotec Ivan Zidar pa ima kljub nedavnemu bankrotu očitno še veliko pod palcem. To je vedel tudi oboroženi moški, ki je na dvorišču Zidarjeve hiše v ljubljanskih Vevčah pred dvema dnevoma oropal moškega. Bogi Ivan, bogi Ivan. Odkar je v penziji, je njegovo življenje ena velika telenovela. Pa mu žena kupuje bajto na morju, pa more BMW-ja prodati. Zdaj pa nekdo izpred bajte, pred garažo ukral 100 jurjev. Ampak kaj točno se je sploh zgodilo? Režija, ali nam pokažete risanko, ki opisuje to? Vevče, predvčerajšnjim okoli 8 zvečer. 36-letni moški zapelje v garažo Zidarjeve hiše na Zelenovi. Ko izstopi iz avta, mu s pištolo zagrozi neznanec in od njega zahteva telefon in torbo, ki je v vozilu. Žrtev ropa mu oboje izroči, storilec pa s kolesom izgine v noč. Okay. Mladenič Zidarju na dom prinese kuverto s 100 jurji. Okay. Odkljukano. In točno v tistem momentu pride tip na kolesu in mu ta denar ukrade. Izpred garaže. Po moje, delno v garaži. Dajmo za trenutek pozabi, da je Ivan v stečaju in boj, da nima takšnega denarja, ker zadeva smrdi bolj k Bavčarjevi izgovori. Najprej, kdo pri zdravi pameti seboj nosi 100 tisoč evrov v gotovini? A je Vincenci Zidar zmanjkalo glih še toliko za vilo Portorožu, pa je rekla nečaku, ne izkople nekje par jurjev? A je Ivan zadev na tomboli na srečanju starejših občanov? Ne vem, ampak mi, dame in gospodje, imamo dokaze o tem, kdo je oropal Ivana Zidarja. Ekskluzivno smo dobili fotorobota. Dragi moji, to je moški, ki je oropal Ivana Zidarja. Ivan Zidar. Ziher je davkarijo zanimal, kje ima denar, Zidar je pa rekel, ukradli smo ga. Izgovor, da mu ga je pojel pes, je že porabil. In ko mu niso verjeli, je dodal, da je res bolan in da mora počivati. Ker če ti ukradejo denar, ki si ga ukradel, pa ta denar ni več ukraden. Okay. Imam pa eno dobro novico za ljudi, ki radi obkrožajo stvari. Obeta se nam referendum. In zakaj bi imeli sam enega, če pa tako radi hodimo na volišča? Ok, 30% nas hodi, ostali pa pač praskajo jajce doma. In o čem bomo glasovali? Radio Študent pa je uspelo zbrati več kot 3000 podpisov proti izrednim policijskim pooblastilom za vojsko. S tem je formalno stekel postopek za zbiranje podpisov za referendum o dopolnitvi zakona o obrambi. Členom, ki je bil predviden, bi zagotovili dodatno pomoč utrujenim policistom. Zdaj jo bo verjetno treba zagotoviti drugače, ne slovensko vojsko. Okay, gre za dodatna pooblastila. Sem vajen od Cerarja teh pojasnil. Dodatna pooblastila za naše vojake, o čemer smo govorili že prejšnji teden. Mi smo se sicer šalili o tem, da nas bojo po avtocestah lovile Patrije. Očitno gre Združeni levici to res v nos. Moti jih, da bi dopolnitev militarizirala našo družbo. Vojaki pa bi lahko preganjali protestnike, ali kaj, jaz ne vem. Luka, slučajno kaj naklepaš, ne? Glede na to, da se večina protestov dogaja po zim, zunje pa že kar mraz. Kakorkoli, zmatren policaji ne se znajdejo po svoje, ne, sporočilo. Kam pa ne gre vojska pol? Vedno smo govorili, da pač vojska mora biti v kasarnah. Ja. Vojske ne ostane v kasarnah. Ne? Zakaj pa imamo, Hanžek, ha? Zakaj pa plačujemo? Kdo pa pomaga policajem? Ti, Hanžek? Še en stavk ne moreš sklamfati skupaj, zdaj už pa pameten tle. Boš ti popisoval begunce, ali pa jih usmeril proti severu. Hanžek, na to situacijo se toliko spoznaš, kot prašič na nedeljo. In Radio Študent, ki zbira podpise za referendum, pravi, da je to zelo naporno delo. Pejte raj na mejo policajo prašati, ko se imajo, ker 16 ur na mrazu stojijo, pa usmerijo folk. Vi bi pa še te tri vojake, ki bi pomagajo radi vzel. Bi mi je zdal naporno. Jaz vam svetujem eno stvar. Recite, da bojo s tem novim zakonom vojaki lahko posvojili otroke, pa vam garantiram, da boste v enem popodnevu dobili več, kot preveč podpisov. Še škofje pa farim vam bojo pomagali. Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na oddajo Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22. uri na Planet TV. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.